Zdravljeni nazaj. Zdaj bom pa delala drugi recept. To je pa makovo pecivo. Delala ga bom v velikem pekaču, da ga bom potem razdelila, ker vmes, ko bom imela dva biskvita, bom še namazala tole, kaj je že, jagodno marmelado. Za povrhu bom naredila iz tega krem pudinga, rabim tole, in na koncu še pa pride glazura. Tule imam pa za glazuro belo pa temno čokolado, malo margarine pa malo olja, to bom stopila in na koncu še tole gor polila. Za biskvit mako pa rabim sladkor, pecilni moka, mak, 5 jajc, 100 ml olja pa malo soli. To bom pa zdaj kar, ker moram narediti sneg, bom pa zdaj kar urihtala. Takle. Zdaj bom pa rabila tele jajčke stran. Aha, ne. Ok, zdaj me je že pa čist zmešalo. Pazit moram, da ne rumenjak pade not. Evo. Tule bomo dali rumenjake. Tu pa sneg. Takle. Zdaj pa bomo prvo sneg stepli, malo soli, to je ščepec, evo ga. Takle sneg je stepen, ven ne bo padel, zdaj ga bomo pa dali precej tu sem. Pa bomo vmesli zmiksali tale rumenjake, pa sladkor, pa olje. Tule so zale tile rumenjaki pa sladkor je stepeno. Zdaj bom pa tale pecilni prašek dala v moko. Tam polovica ga gre tudi nad. Pa bom pa moko pa pecilnega umešala v mak. Tako še tole, preostalo moko. Tako zdaj, da bom pa tale sneg za lopatico ponoto mešala. Na koncu še pa tale mak.
ga dam peči. V pečico, pečico sem pa zagrela na 180, zdaj pa ker bo bolj tanki biskvit, ker bom dva ven probala dobiti, se bo manj peklo, tako da bom, ko bo spečeno, bom tako videla, koliko se je peklo, pa bom v opisu napisala. Zdaj bom pa postopoma še tole nadajala. Mislim, da se vidi. Ja. Tak, pa dam spet malo. Pa še eno toto turo, pa je to gotovo. Zdaj pa samo dobro zmešati, pa pekač. Tako da pa tale biskvit je že zrihtan. Zdaj pa še ga samo noto sipljamo. Pa razmažemo po pekaču, pa damo pečiti. Takle, to bi zdaj bilo za enkrat. Tak, zdaj pa med tem cajtom, ko se biskvit peče, vmes tole čokolado utopila. To, tako vete, kak zgleda. Opa. Tole dam tole margarino, 20 gramov. Pa olje, tole. Tak, zdaj pa grem jaz. Do štedilnika. Evo, biskvit je pečen, zdaj ga bom dala tudi, da se bo ohladil, da ga bom pol na polovico razrezala, pa dala v tisti manjši pekač, ko imam model. Glazuro sem naredila, to je pol za povrhu polit. Zdaj še pa grem narediti tale vaniljev puding hitri, krem puding, to pa rabim pol litra mleka. A ja, še nekaj moram povedati. Tole sem si premisla, bom dala marelično marmelado, ne jagodno, ker imam nečakinjo, ko nima rada nič od jagod, tak da, če pride, da je ona moj degustator, sigurno ne bo probala zaradi tega, ko so jagode. No. Zdaj pa rabim tole pol litra, bom dala malo manj, da bo pol tole malo bolj kompaktno, da ne bo kako. Evo ga, takle bom dala 450 ml mleka. Tako. Evo ga. Mleko zapremo. Sipljamo tole not. Moram malo bolj nadalež delati, ker imam biskvit tule pri kameri. Tako da. Evo. Takle. Zdaj bomo pa sam zmiksali, pa je to gotovo.
takle tole zgleda. Zdajmo pa tole pustili, da se ne poše. Samo malo utrdi. Tole še je pa vroče, moram malo počakati. Tako da bom se nazaj vklopila, naj se ohladi biskvit. Takle, tale mali pekač sem namazala. Zdaj ga bom pa samo obrnala, toliko da si tule vzamem odtisek. To sem vam že tako povedala, če slučajno kako kos biskvita ostane, ga lahko pol uporabimo tako prejšnji krat za kakve kroglice ali pa vedno se kaj najde. Tako da se to ne meče v stran. Ali pa da se kar tako poje, dobro, kar tako če se poje, še tako gre, samo če pa se slučajno stran vrže, pa ni v redu, ne? Tako, zdaj bom pa jaz kar s tem ne ven odrezala. Evo. Zdaj pa še gremo toto stran. Nekaj bo ostalo. Evo. Pa smo zrihtali. Tako, zdaj bom pa prvo. To sem jaz stran odrezala, pa še bom pa zdaj to, tega to stran odrezala. Takle. Zdaj bom pa tale biskvit. Dole in poskucali iz tega papirja. Ah, ima, da mi terga. Aj. Bomo pa tak. Evo ga, iz tega je lepo dol. Zdaj bomo pa malo pomagali. Evo ga. Zdaj bomo ga pa tako obrnali not. Tule lahko tole stran damo. Evo. Tako. Bomo pa ta čas tole maknali. Da je še s napalado namažem. Sem. Malo bo popode maka, pa dobro je. Da ni problem. Evo ga. Tle. Pa je se žlico. Da bo počasi se spredala, vem zela. Da bomo tako malo mesna namazali. To da bo dosti. To je tudi gotovo. Zdaj bomo pa dali. Zdaj bomo pa dali. Mislim, zdaj bomo pa dala. Še tole. Polovico gor. Tako se prijemno za toti papir. Nekaj čudni papir imam. Medla sem prejšnjega donega, ko je že zarezana kose, na tistega se ne prime, na tega, ko pa mora sam rezati, pa se stalno prime ta biskvit. No imamo, samo jaz toto smolo, ali moje druge gospodinje tudi toto smolo, ali kak? Evo, takle. Tega bomo pa tako obrnali. Ino. Kaj pa jelo. Zdaj bomo pa zelo spravili. Pa bomo bolje lištali sem. Soda. Si malo prostor naredim tu. Takle, zdaj pa še tole ga namažemo.
sve grici, sve grisevo isto. Možemo. Pa pomalo pustimo da se to sve skupo uhladi. Se malo utrkne. Ovo sam čokolada še gor polijemo. Pa je gotovo. Pa je spet eno pecivo gotovo. Se vrnem. Tak, tole smo imeli malo v hladilniku, upam, da bo uspelo. No, ne bom kaj pokvarila, zdaj bom pa tole gor dala glazuro. Malo pa razmazali, pa dali v hladilnik. Nazaj. To naj ostane čez noč, jutri pa nadaljujem, evo ga. Kaj se tale puding malo topi, ker še je glazura malo topla. Pač namazali, koliko bo šlo. Malo bomo tu sem brnali. Evo ga. Mislim, da me cela kuhna tja not visi. Evo. Vse bo. Tak, zdaj pa gre, no, pa jedje. Pa se vidimo jutre. Hvala lepa, do jutri. Dobro jutro, dobrodošli na mojem kanalu. Kot sem rekla včeraj, manjko pecivo, ko sem ga naredila, sem mogla dati v hladilnik. Čokolada se je sicer res trdila, da sem koma rezala danes, ampak to je zdaj gotovo. Tako da, tak zgleda našo makovo pecivo. Mislim, da je kar lepo uspelo. Recept bom naložila, kar hitro, ko bo mogoče. In to bi bilo to. Hvala lepa za vaš obisk mojega kanala, se priporočam. Naročite se, delite in všečkajte.